Živio smo u društvu Mladi Renče-Vogrsko, ekipa mladih i izobraženih posameznika iz općine Renče-Vogrsko i njene okolice, ki ima že 8 let iskušnje z organizacijo festivala in drugih dejavnosti. Društvo, ki ga poganjajo ambiciozni in delovni člani, si je z aktivnostmi v občinskem družabnem življenju prislužilo nagrado najprostovoljec leta 2009, ponovno je bilo nominirano po leta 2015. Z našim dolgoletnim projektom Poletje v Bukovici, ki je gostil številna slovenska glasbena imena, je občina Renče-Vogrsko postala ena najbolj priljubljenih poletnih destinacij za mlade na Goriškem. S projektom Lakeness, ki je lani tedensko privabil povprečno 2000 obiskovalcev, smo ciljno občinstvo še povečali. Lakeness je ime, ki smo ga nadeli slikovitemu prizorišču ob jezeru Volčje Drage. Prej zanemarjen in neizkoriščen prostor smo člani društva lastnoročno očistili ter preuredili in mu tako zasadili novo življenje. V projekt smo dekleta in fantje vložili ogromno urdarničkega dela, končni rezultat pa je nad vsemi pričakovanji. Prikupno jezero, ki ga obdajo mogočna drevesa, je tako pred dvema letoma postalo nov epicenter poletnega dogajanja na Goriškem. Naš glasbeni repertoar je kar obširen, obsega vse od jazz eventov, elektronske glasbe, od tudi do znanih pop-rock imen. Pri projektu Lakeness Adrenalin Fest želimo v ospredje postaviti adrenalinske izkušnje v obliki wakeboardanja, kolesarjanja, fitnessa te drugih športnih aktivnosti. Obiskovalcem vseh generacij želimo ponuditi celovit čutni presežek, ki ga ni najti v širši regiji. Ambicije za letošnje leto so res velike, zato pomeni vsakršna finančna podpora dodaten korak k uresničitvi naših zamisli. V kontekstu Adrenalin Festa v društvu načrtujemo postavitev prenosljive vlečnice za wakeboard, kar bi pomenilo prvo takšno infrastrukturo na Primorskem. Načrtujemo tudi postavitev fitnessa na prostem, organizacijo tekme državnega prvenstva v trikih s kolesih in wakeboard tekmovanje, ter druge športne, izobraževalne in kulturne dejavnosti. Zaradi obvodne lokacije, ki vsej svoje lepoti najbolj zaživi ob toplih popodnevih in večerih, je glasbeno-adrenalinski festival Lakeness umeščen v času od julija pa do konca avgusta, torej dva meseca športa, zabave v objemu deteče narave. Že od samega rojstva ideje smo v društvu delovali na osnovi reka več z manj, kar pomeni, da nas lahko že najmanjša finančna podpora omogoči do občutno razširitev namembnosti in dometa festivala Lakeness, zato vas naslavljamo, da nas podprete in tako omogočite razcvet glasbenega, kulturnega in športnega dogajanja v Goriški regiji. Lakeness je otrok skupnosti, ki se je oblikovala okoli društva Mladi Renče-Vogrsko. Z bogatenjem športnih dejavnosti, ki jih bo prinesel Adrenalin Fest, skrbnim izbiranjem glasbenih izvajalcev, stremimo k razširitvi prvotne skupnosti v nov družbeni organizem. Skozi glasbo, šport, kulturo in zabavo želimo združiti ljudi vseh starosti, barv in spolov.